Lepo pozdravljeni po dolgem času v enem videu, že dolg se nismo takole gledali, druge stvari so bile nekako v prvem planu, tako da danes bomo šli kar takoj k bistvu, ker bo tale video po moje kar dolg. Spet je to pač čas, da se pogleda malo nazaj na preteklo bralno leto, kako nam je šlo, in tudi jaz bom danes v tem videu to naredila. Povedala bom malo statistike, koliko sem pač brala, a ne. Nekaj vprašanj ste mi zastavili, tako da bom na nje odgovorila, potem pa seveda z vami podelila moje najljubše knjige iz preteklega leta in letos tudi tiste, ki name niso naredile preveč dobrega vtisa. Na koncu si bomo pa pogledali še moj bralni seznam za leto 2022, ki je pa ogromen, ampak bom kasneje razložila, v čem je letos fora, no. Zdaj, v tem letu sem prebrala, spet imam tukaj tale moj plonk cegelc, prebrala sem skupno 72 knjig, povprečno je imela pa knjiga 278 strani, letos sem kar brala veliko risoromanov oziroma stripov, a ne, ker so malo krajši, tako da je mogoče ta povprečje malo nižje, ampak ja, načeloma je bilo to leto nekako leto ene take premice, dajmo reči, ni bilo nekih hudih odstopanj navzgor in navzdol, nekaj je bilo res izjemnih knjig, ampak v večini bi skoraj vse lahko priporočila naprej. Tudi te, recimo, ki jih danes bom povedala kot knjige, ki so name naredile najmanj vtisa, v bistvu sploh niso toliko slabe, no. Tako da, ja, no, kar en tak povprečen let, recimo, v celotnem, a ne, pogledu, če pogledamo kot neko celoto, no. Tako da pojmo kar takoj v bistvu zaradi tega, ker bo drugač predolg trajal. Najprej, kot sem že omenila, jaz sem letos ogromen brala risoromanov, tako da bi vam pokazala moje najljubše letošnje. Večina je od založbe Vige Vage knjige, pri njih sem se tudi za leto 2022 prijavila v projekt Veličastnih 22, se pravi, to smo ljudje, a ne, ki bomo dobili vse knjige, ki pri njih izidejo, to je 12 knjig, tako iz tiskarne, pa z majhnim popustom, tako da hočem reči, risoromane boste pri meni v naslednjem letu še videli. No, eden zadnjih in zelo ljubih, ki sem jih prebrala, Čarovnice po zgodbi Roalda Dahla, je priredila Penelope Bagiu. Zelo lepa knjiga, tudi odlična kvaliteta tiska in vsega, tako da zelo priporočam v bistvu za vse starosti, no. Meni ni bilo nič dolg čas tole brati, res je nek dejavnik tudi pač ta nostalgija, a ne, ki jo čutim ob tej zgodbi, ampak in za odrasle in za otroke čist primerno. Zdaj, če je bila to bolj lahkotna vsebina, to zagotovo ni, a ne. Maus poznamo zelo dobro, pač zelo ta gost risoroman, Art Spiegelman je avtor, v bistvu upodablja trpljenje svojega očeta, ki je bil pač poljski, meni se zdi, ja, poljski jud v koncentracijskem taborišču, Auschwitz se mi zdi, zdaj, to je že kar nekaj časa, kar sem brala, v glavnem, judje so upodobljeni kot miši, nacisti pa kot mačke, tako da res zanimiv koncept, zelo, zelo dobra zadeva. Potem Zvezdni človek, njegovo ime v francoščini si kar preberte, ker ga jaz ne znam. V glavnem knjiga Na življenje, v bistvu govori o Xavierju, ki je zdravstveni tehnik na oddelku paliativne oskrbe. In s pomočjo rock glasbe v bistvu svoje pacijente nekako pripravlja na mirnejši odhod z tega sveta. Zelo zanimiva knjiga, odlična za vsak dom, ker se mi zdi, da smrt pa umiranje sta še zmer taki tabu temi, ki se jih mogoče tudi ne znamo lotiti. Tako da s pomočjo česa tacga bi bilo to najbrž lažje, no. Prebrala sem celotno trilogijo Ralfa Koeniga, ampak najbolj všeč mi je bila druga knjiga, Arhetip, ki govori v bistvu o Noetu, kako je na koncu ratal bolj božji od božjega, a ne, bolj papeški od papeškega in je sam nekako priklical vesoljni potop, pa vse, kar zraven paše, taka parodija, nekako zelo zabavna zadeva, zelo črn humor, če vam to paše, sigurno za vas. In pa
še Bezimena od Nine Bunjevac. Zelo težek, zelo dark, no, risoroman, zelo ekspliciten, tudi celotna podoba je zelo temna. Ne bom kazala več strani, ker je tudi seksualno malo ekspliciten, govori namreč o spolni zlorabi, neki psihopatologiji, pa tako. Imate recenzije od vseh teh knjig itak na blogu, pa mogoče za tole je boljš, da si grete prej pogledati, zakaj se gre, da ne bo kakšnih triggerjev po nepotrebnem. Tako da to so nekako najljubši risoromani iz tega leta, en še pride, boste slišali zakaj. No pa če gremo zdaj kar na najljubše romane. Zdaj žanrsko so čist pomešani, tudi ni nobenega reda, da bi rekel človek, da so po vrsti, ampak najprej bi povedala, pogovoriti se moramo o Kevinu. Vsi poznamo to zgodbo, poznamo film, ampak pojte še knjigo brati. Jaz sem najprej knjigo prebrala, pol sem šele film gledala in moram reči, da brez knjige bi mi bil film veliko težji, no. Ker knjiga se res poglobi v celotno ozadje in film gre pa takoj nekako, neko ozadje kaže, ampak brez konteksta, in če prebereš najprej knjigo, je veliko lažje vse skupaj razumeti. Odličen roman, težek, zelo, zelo težek, tudi to si pojte recenzijo najprej prebrati. Prihaja pa najbrž en del podcasta, ga upam že kar klele napovedati, kot del neke nove serije, kjer se bom še z nekom pogovarjala o dobrih knjigah, tako da več pa kasneje, no. Še ena odlična knjiga, ki sem jo letos prebrala, Colson Whitehead, Podzemna železnica, zgodovinska fikcija, v bistvu o podzemni železnici, ki to sicer ni bila, tukaj je čist fizična železnica v knjigi. To je bil v bistvu sistem, kako so sužnje, ne, temnopolte sužnje iz ameriškega juga nekako reševali, prevažali. Pretresljiva zgodba, res tako, kot so vse iz tega časa. Mi pa ni šla na živce, no, ker meni gre včasih kakšne te zelo težke zadeve na živce, ki se jih pol malo preveč tako emocionalno nabija, pa tako, tudi če ni zgodbe, sam zato, ker je hudo, vsi to berejo, pa vsem je všeč, bomo kasneje še kakšno o tem rekli, ampak tale pa res odlična, tako da priporočam. Potem ena fantazijska knjiga, ki ni Harry Potter, morate misliti, Greystone Secrets, The Strangers, prvi del iz te Greystone Secrets serije, Margaret Patterson Haddix je avtorica, zelo kratka poglavja, v bistvu je to young adult po moje, no, zelo tako, lahko tudi za mlajše. Trije sorojenci, njihova mama izgine, iščejo jo, gremo nekako v neke druge dimenzije, paralelni svetovi, zanimiv. Kratka poglavja, hiter se bere, za kakšen bralni mrk tole idealno. Potem tudi zelo pred kratkim prebrana Max Sick, Lov na čarovnice. Zelo taka temačna knjiga, psihološki triler, zelo z nekim okultizmom prežet. Sicer ima svoje pomankljivosti, marsikera od teh knjig ni dobila ocene 5, ampak vse je na koncu leta, ne, ko pogledam za nazaj, kaj bi priporočila ljudem, evo, to so te knjige, tako da ima določene pomankljivosti ta knjiga, ampak meni je vse en bila v redu. In to je prva knjiga, ki se je meni sanjal, da berem naprej. Ne recimo, da se mi sanjal, da me je strah vsebine, ampak da berem dalje, tako da to vam dosti pove, a ne. Potem seveda, tako kot vsi, vseh sedem mož, Evelyn Hugo, Taylor Jenkins Reid, mislim, da te knjige ne rabim posebej predstavljati. Odličen roman, tudi zgodovinska fikcija na nek način, neka fiktivna primadona hollywoodska, njeno življenje, skrivnosti, stvari, katerim se je morala odpovedati za pač ceno svoje slave. Nisem mislila, da mi bo to všeč, ker to, če bi meni eden opisal, sploh ni moj tip knjige, ampak je res dobro napisana in tako, ona te prepriča, avtorica te prepriča, da je to res. A ne, jaz sem šla dejansko googlat te filme, te osebe znane, ki jih ona noter našteva, ker sem bila prepričana, da obstajajo, ampak valj, da niso, a ne, tako da to je kar talent, a ne, da te v to prepriča. Samotnost prašte bil tudi končno, lahko rečem, a ne, po vseh možnih priporočilih sem se je vendarle lotila. Ko sem začela brati, sem ugotovila še, da je podpisana strani avtorja.
ker jaz sem to rabljeno kupila, preden so naredili pol zdaj ponatis. Odlična knjiga, v bistvu o dveh ljudeh, ki ne sovpadata s pričakovanji, ki jih ima svet, a ne, od ljudi in se na ta način povežeta. Jaz bi to rekla, da to so originalni, normalni ljudje, ki jih bomo pol še omenili. Tukaj njemu je ratelj, Sally Rooney, pa po mojem mnenju ni, no. Selma je sanjala o Okapiju, Marijana Leki, tudi 100 let sem jo že hotela prebrati, končno sem jo, v bistvu govori o enem kraju, kjer živi ta Selma. Selma je babica glavne junakinje in ko Selma sanja tega Okapija, ne, to je ta žival na naslovnici, nekdo v tej vasi umre, a ne, in ta vas nekako živi v nekem večnem strahu pred tem, kdaj se bo nje spet sanjal, in pol, ko vendarle se ji sanja, a ne, jih je ves čas strah, kdo bo zdaj umrl, a ne, pa kdaj. Tako da v bistvu govori res o tem, da včasih ljudje umrejo v tem, ko čakajo na smrt, a ne, mislim, zelo, zelo dobra knjiga, zelo da misel, no. Potem še en psihološki triler, Dekle A, v bistvu ne vem niti, če bi ga označila kot psihološki triler, ker ta zgodba se začne tam, kjer se ponavadi trileri končajo, a ne. V bistvu nekako podlaga za tole knjigo je bil resničen primer družine Turpin, jaz sem o njih v blogu o knjigi pisala, tudi o tej knjigi je prva epizoda mojega podcasta bila posneta in še ena posebej epizoda podcasta je samo o družini Turpin, oni so imeli 13 otrok, mislim, zaprtih nekako v stanovanju, čista zloraba, no. In to je v bistvu zgodba nekega dekleta, ni resnična, ne, to je fikcija na podlagi te resnične zgodbe. Mislim, pač zgodba dekleta, ki uide in kako pol s tem živi, a ne, kako se s tem spopada, kakšno je njeno življenje in tako naprej. Zelo zanimiv, ker na to ponovadi ne pomislimo, a ne, kaj je potem. No, zdaj grem še na mladinsko literaturo mačkan. In največje presenečenje je Čudežno potovanje Edvarda Tulana. To je knjiga, ki sem jo po moje največkrat priporočila letos za kakšno darilo za otroke. Zdi se mi, da je to knjiga, ki jo lahko bere otrok, čist majhen, mislim, da ti njemu bereš, najstnik, če jo bere, je v redu, odrasel, če jo bere, je v redu, ker ima toliko sporočil res, da pač je za vse primerna. Govori pa v bistvu o Edvardu Tulanu, to je tale zajec, on je keramičen zajec, a ne, mislim, da ima mehak telo, pa puha strep, pa ušesa in ga pač ena punčka nekod zgubi in potem ta knjiga govori o tem, kje vse pristane potem ta zajec in kako se pa zadeva konča, ne bom preveč povedala. Čudovita knjiga, noter so tele ilustracije, ampak cela knjiga je, ne vem, kako se vidi na kameri, ampak cela knjiga je v takih sepijastih tonih, vse je rjavkasto, tudi pisava je rjava, tega je še nisem videla, res lep izdelek, ful premalo znan. Tako da, če hočete, res vzemite v knjižnici ali pa kupite, ker je odlična zadeva. Potem Luzerka iz založbe Miš govori o Mari, ki je čist en navaden otrok, najstnica, ki se skozi primerja z drugimi in tudi nekako pol dobijo neko nalogo, da snemajo kakor vlog ali da zaslovijo na internetu. No, da morajo narediti nekaj posebenega, da bojo postali znani na internetu in ona začne snemati nekako videe pod imenom Luzerka, vse te nerodne zadeve, ki se v življenju dogajajo in pol vidite, ne, kako so stvari na tem, v tem internetnem vesolju lahko zelo, zelo drugačne kot pa v resnici, tako da tudi super knjiga in ultimativna mladinska knjiga, ki vam jo lahko tudi priporočim, tudi velikrat sem jo zadarila čez potok, ne čez most, že same kratke zgodbe tukaj zbrane so zelo v redu, pol so pa še opremljene s takimi čudovitimi ilustraciji Lise Aissato, ki meni že itak všeč, v bistvu o najstništvu, o tem obdobju mladostništva, ko se ljudje iščejo, ko se mladi iščejo, ko so tako zelo nerazumljeni, pa všeč mi je, ker ni v bistvu
ni tako pomilujoče, no, ne, ne govorimo, kako se bi nam mogli najstniki smiliti, ampak mogoče predstavljam vidik, da jih malo bolj razumemo. No. To je fora te knjige in res, jaz mislim, da vsaka šolska knjižnica bi morala to imeti. Potem imam dve knjigi, ki sta ne leposlovni, pač stvarna literatura, absolutno me je navdušila, če lahko temu tako rečem, Voices from Chernobyl, Svetlana Aleksijevič, Nobelova nagrajenka leta 2015. V prevodu je, mislim, da Černobilska molitev. Meni se je zdel to zelo čuden prevod, ampak dejansko original, tudi to je prevod, ne, original je v ruščini, ampak original je tudi Černobilska molitev, samo rusko, tako da v bistvu je tole čuden prevod. V glavnem, ona je delala intervjuje z različnimi ljudmi, ki so bili na kakršenkoli način povezani s to katastrofo v Černobilu in z delavci, s preživelimi, z vdovami, ne vem, gasilcev, ki so tam umrli. Ful pretresljiva pa težka stvar za brat, ampak mislim, da nujna, da jo še kdo drug prebere. In potem Will My Cat Eat My Eyeballs od Caitlin Doughty. Poznamo jo iz YouTube-a, Ask a Mortician je njen YouTube profil, channel, no. In tukaj noter so v bistvu zbrana vprašanja, ki jih otroci zastavljajo o smrti. To je najpreprostejše, kar vam lahko razložim. Zelo preprost koncept, ampak zelo učinkovit, zato ker v smrti, tako kot sem že prej pri tistem risoromanu rekla, premalo se pogovarjamo ali pa na preveč zadržan način mogoče, ne. Tukaj pa res direkt vpraša, bum, pove, a ne. Tako da res super zadeva. Zdaj imam pa tle cel kup svojih najljubših slovenskih avtorjev, izdelkov slovenskih avtorjev. Veliko je tudi samozaložnikov, vmes bom sprot povedala, ampak nisem si zadala direkt cilja, da berem več slovenskih avtorjev, ker okrog tega imam jaz mnenje, da pač beri tisto, kar ti je v redu, ampak ne izogibaj se domačih avtorjev, ker meni se zdi to problem. Da ljudje avtomatsko mislijo, če je avtor domač, je zadeva, ne vem, slabša ali kaj, ne razumem. Jaz, da bi samo slovenske avtorje brala, se mi tudi ne zdi prav, ker pa je to v drugo smer narobe, ampak pač dajem priložnost, no, tako in sem ugotovila, da dejansko kar dost slovenskih avtorjev berem, in tudi dost mojih ljubih knjig iz leta 2021 je slovenskih avtorjev, pa si jih kar poglejmo. Ena od zadnjih, ki sem jih prebrala, Kotaleče se frnikole, od Vanje Tajnšek, zbirka kratkih zgodb, zelo take običajne teme, življenjske, ene so malo bolj težke, ene so čist take, čist običajne, ki se lahko vsakomur zgodijo. Lahkotna zadeva, tudi ko je težko, no, tako bom rekla, niso samo lahkotne teme, ampak tudi ko so težke teme, je zelo dober, lahko, pa nakratko napisan. Tako da, če imate malo časa, če imate malo energije, no, tole res, eno zgodbo prebereš, greš spat, a ne, mislim, zadeva, ki jo imaš lahko na nočni omarci, pa bereš počas, tudi kadar nimaš lih energije za neke težke stvari. Absolutno presenečenje tega leta, ena od mojih ljubših knjig, zdele, ko je po Instagramu krožila ta zadeva, pač predlagaj, 12 prijateljev predlaga 12 knjig, ki jih moraš pol prebrati, sem skoraj vsem predlagala Kavo smetano od Natalije Pavlič, v samo založbi je šlo zgodbo v bistvu o dveh prijateljicah, ki imata s smrtjo pa z umiranjem malo različne izkušnje. V prvem delu spoznamo Ano, ki umira za rakom in njeno doživljanje vsega skupaj, kako se okolice okrog tega vede, a ne. V drugem delu pa spoznamo, joj, kako je že ime, zdaj se pa ne bom mogla spomniti, aj Neža. No, prijateljca od Ane, no, ki pa v bistvu se na drugačen način s tem sreča, več ne bom izdala, ampak odlična knjiga o težki temi, v obliki dnevnika je v bistvu napisana, vse pohvale avtorci za tole. Potem drugi del, tele, ne vem, koliko delov bo, no, te sage Godlerja v Hun, ki me je okužil, prvi del je bil Kazino banal, ni mi bila toliko zelo všeč kot prva, ampak vse je zelo dobra,
Verjamem pa, da komu ne bo všeč, no? Ker je drugačna, ampak vsekakor super roman, super detektivski roman, tudi smešen na trenutke, veliko Godlerja je noter, no, teh stvari, ki vidimo, da so mu všeč, na primer, ne vem, avti, pol, kaj jaz vem, pijača draga, drage obleke, mislim, draga te gospodske stvari, a ne, dajmo lepše povedati. Tako da, priporočam tudi to seveda. Še ena iz samozaložbe Zmenki od Mojce Rudolf, ko sem jaz to videvala po internetu, zdaj bom čisto iskrena, me ta naslovnica nikdar ne bi pritegnila, zdela se mi je malo tako, ne doma narejena v grdem, ampak tako malo na hitro narejena, čisto v redu, ampak jaz sem pričakovala nekaj drugega, no. Jaz sem pričakovala kakšno pocukrano, ne vem, romantično zadevo, sploh nisem gledala, o čem se gre, potem pa, ne vem, a sem jo, mislim, da sem jo kupila, da mi jo ni poslala sama, ne spomnim se točno. Ampak v bistvu govori o enem Simonu, ki je pač učenec 9. razreda, zdaj gre v srednjo šolo, srečuje se s prvimi ljubeznimi, tako kot smo se vsi, ampak nekega dne se mu zgodi pa nekaj prav neverjetnega, kajti sreča še nekoga, in sicer enega čuden oblečenega gospoda po imenu Ivan Cankar, tako da res zanimiv koncept. Jaz sem se prav dobro zabavala, ko sem tole brala, res sem tudi to priporočala veliko mladostnikom. Meni je v bistvu Cankarjeva dela tole, pa Cankar v stripu, so mi res tako predstavili, da sem si dejansko zaželela, da bi šla Cankarja brati, tako da to je kar wow, tako da čestitke avtorci. Še ena zadeva, ki je v samozaložbi šla daleč od blizu, Janez Dolinšek, o njegovih 5 potovanjih v Indijo, to je potopis, zelo tak iskren, nič kaj ne olepšuje, nobenih nekih hudo romantičnih zapisov o Indiji ni. Res se je potrudil, tudi recimo že njegov, kupila sem knjigo, ne, že njegovo posvetilo je bilo res, tako, no, potrudil se je z vsem, kar je v to knjigo vložil, in z naslovnico, z oblikovanjem noter, z vezavo, krasna knjiga, malo takšna, mogoče malo nerodna za brat, ker je težka, ker je res kvaliteten papir, tako da sem jo kar nekaj časa brala, ampak priporočam vsem. Potem Goran Vojnović, Đorđić se vrača, nova knjiga, v bistvu nadaljevanje Čefurji raus, mislim, da bo tudi ta taka klasika ratala, kot je Čefurji raus. Več ne bom povedala, ker je tako res, sem bila zelo pod vtisom, ko sem to prebrala. Potem Na prepihu, Samo Rugel, kako je v bistvu v tem lockdownu leta 2020 si zadal pohodniške cilje, kako jih je dosegal, čisto tak pohodniški roman, zelo prijeten, no. Zelo tak za domovino spet vzljubiti, no. Potem Irena Svetek, Rdeča kapica, odličen domač psihološki triler. Pri Beletrini je šel, tako da je tudi cela podoba odlična. Zdaj vidim, da sem noter narobe obrnila, ampak glejte, noter tudi notranje strani, a ne. Res krasna knjiga. Je nekaj trigger warningov, tako da če pojdite pogledat najprej recenzijo, ni nobenih spoilerjev. Zadnja knjiga v tem letu, ko sem prebrala, tudi v samozaložbi šla, Katja Brvar, Ujetnica pragozda, o njenih potovanjih in po svetu in v samo sebe, zelo iskrena knjiga, zelo, zelo iskrena, tako da čestitke res za tole tudi. Potem sta pa še dva stripa, in sicer Pod svobodnim soncem, tudi Vojnović v bistvu priredil po Franu Saleškem Finžgarju, ilustriral je Damjan Stepančič, pri Zavodu Škratelce je šlo. Zelo tak težek, naporen strip, dajmo reči, ker je tudi pač original težek. Ampak še en odličen izdelek, no, dajmo reči. Res, jaz sem mogla sicer malo googlati vmes, ker nisem brala originala, mislim, vedela sem, zakaj se gre, ampak sem mogla kar malo preverjati, kaj je kaj, kdo je kdo. Sicer ti da na začetku takole vse osebe, a ne, ampak ni za otroke, to hočem reči.
Potem Mestne ptice, to je pa strip, ki sem si ga sposodila v knjižnici, zaradi tega, ker sem mislila, dobro, stripov najbrž ne bom več pol brala, to, ka ne. In je vse en, če jih nimam doma, ampak na koncu sem šla kupit, ker, ja, ker je odličen, no. In zdaj prihajajo tudi Vaške ptice, tako da komaj že čakam, no, da tudi to preberem, no. Tudi pri Vige Vage knjiga je šlo in na koncu, no, še Osamosvojitev, ki pa niti ne vem, kam bi jo uvrstila, to je pa spet eno odlično, odlično delo. Izšlo je pri založbi Miš ob 30-letnici osamosvojitve Slovenije. Res tako zelo informativna zadeva, ni, to meni ni knjiga za otroke, oziroma ne samo za otroke, ker je dost naporna, dost velike nekih informacij, no. Na te strani ponavadi pišejo stvari, tako čist nek strnem besedilo, pa so pa tukaj nekako kar en te infografika, veste, kaj je, da pač ne, ilustracija pa nekaj piše, da se lahko recimo v tem času malo podučiš. Evo. Tako da odlična knjiga tudi, poslali so mi jo sicer kot recenzijski izvod, ampak bi jo kupila, no. Tudi če ne bi mi jo poslali, to je knjiga, ki bi jo kupila. Tako da to so bile knjige, ki vam jih priporočam, ki so mi všeč. Zdaj pa imamo pa še malo na temno stran. Sem vas hotela malo bližje predstaviti, da ne boste gledali telih mojih mačk na trenirki, ampak ups, zdaj že itak ste videli, kar ste hoteli. Tako da pa imamo še na tiste knjige, ki pa name niso naredile tako dobrega vtisa. Zdaj, tako kot zmer povem pri takšnih stvarih. To je moje mnenje. Če je kakšna od teh vaša najljubša knjiga na svetu, je tudi to mnenje pravilno, ne? Tako pač čist sprejmem, ampak pač to so knjige, ki name niso naredile lih dobrega vtisa. Mogoče bi sam še omenila pri knjigah, ki so bile res mi všeč letos. Smrdljivc, Rok Bohinc, no. Ga nimam pri sebi, ker sem ga že posodila naprej. Ampak še ena odlična, no, zdaj pa imamo pa res na tiste, ki pa niso bile preveč fajn, po mojem mnenju. No, najprej Annie Kagan, Posmrtno življenje Billyja Fingersa, v bistvu govori, kako jo je po svoji smrti obiskoval njen pokojni brat, nekako vtis da, da bo govorila o nekem otroku, ki je umrl, na konc je bil njen brat nek že kar starejši človek, ki je imel težave tudi, ne vem, z alkoholom in vse sorte, tako da ni lih tist, kar predstavil, da bo. Način pisanja je res, ni mi bila všeč, no, pač žal, čeprav, tako, no, predgovor je napisal dr. Raymond Moody, ki je recimo na področju posmrtnega življenja res neka avtoriteta, jaz sem pričakovala pač več, no, tako da tega nisem dubila in zato gre na seznam mojih najmanj priljubljenih letošnjih. Še ena malo presenetljiva, to noč sem jo videl, Drago Jančar. Za nazaj, ko gledam, mi je knjiga v veliko lepšem spominu ostala, kot mi je bila pač všeč, ko sem jo brala. Mal je težava tudi v tej vezavi pa printu, to je še od založbe Modrijan, ki je v bistvu zelo nekak strnjen tekst. Tako mi sem brala, nobenih tako hudih odstavkov ali pa kaj. To pač mene osebno moti, tako da bom to knjigo najbolj prodala, pa kupila novo izdajo od Beletrine. Vem, da je to zelo tako bedna stvar, ampak mene osebno moti, no. Imam pač tako malo razpršeno pozornost in mi je očitno to en dejavnik, ki vpliva na mojo bralno izkušnjo. Pol še ena, ki je velika uspešenca, pa name ni naredila nobenega vtisa, Tetovator iz Auschwitza, zdel se mi je za lase privlečen, zdel se mi je, tudi po, ko sem šla malo brat v zadje, je veliko stvari bilo narejenih, sam, mislim, ona trdi, da je 96% knjige resnične, ampak, ne vem, veliko stvari ni mogoče, no. Če ste brali dejansko kakšno stvarno literaturo o taboriščih, je tudi to spolnost v taboriščih, ne vem. Ja, da kdo posil kakšno žensko, ampak da bi en taboriščnik recimo sploh čutil spolnost, lahko je to klačen, utrujen, dehidriran, je fizično skoraj nemogoče, no, tako da to pač ni bilo zame. The Midnight Library, Matt Haig, tudi velika uspešenca, svetovna uspešenca, dobra premisa, slabo napisan. Mislim, ne slabo napisan,
preveč razvlečen, no? Preveč primerov je dal tega, kar je hotel povedati. Ne vem, no, pač meni ni bila všeč, ni slaba, ni pa tako dobra, kot naprimer Jokujejo zvezde. Knjiga, ki mi je bilo dejansko, ne žal, da sem jo prebrala, ampak to je bila res guba časa, Bili smo lažnivci. To je nek young adult thriller. Razplet na koncu je, ima nek wow efekt, ampak vse vmes je pa tudi način pisanja tak nek modern, hoče biti nekaj poetičen, ampak jim ne rata, no. Meni ta knjiga je res, tam je pa čisto brezvezna, no. Roman za plažo, roman z zelo luštno premiso, zelo luštna zgodba, če vam jo jaz zdajle obnovim, ampak prevod, tukajle je pa prevod počepno, no. Bi morala prebrati še enkrat v originalu, ker po moji knjigi sploh ni tako slaba, no. V bistvu govori o tem, da se nekako po sili razmer srečata pisateljica, ki piše romance, in pisatelj uspešnih, zelo uspešnih trilerjev, in pol zamenjata žanra, ker nimata navdiha vsak v svojem žanru. Tako res, res bi bilo lahko veliko boljše, kot je pol izpadlo. Kontroverzno. Normalni ljudje. Ne bom zgubljala besed. Samotnost prav števil je meni the shit, recimo, ne, original, kaj je to slab približek, no. To je zelo podobna premisa, dva človeka, ki v svoji družbi se ne vklopita, pol se med sabo povežeta, ta odraščanje. Razumem ljudi, ki jim je všeč, ampak meni pač ni. In še Alex Michael Ladies, mislim, da se reče Mladenke, to je avtor Tihe pacientke, ki je ena mojih najljubših knjig. Mladenke je ne, ni nadaljevanje, pač druga knjiga, malo se poveže s Tiho pacientko, ampak ne prav dosti. Pa ni slabo tako dobro, kot Tiha pacientka, pa tudi ne, no. Tako da sem pač jo uvrstila na ta seznam. Tako da to nekako so te res knjige, ki mi niso bile všeč. Jih je še nekaj, no, ki jih ne bom sploh omenjala, ki mi niso bile všeč, zato ker mi žanr ni, no. Tako da to je druga stvar. Zdaj gremo pa kar počasi na knjige, ki jih imam pa namen prebrati v letu 2022. No, lani sem si zadala cilj, ne cilj, no, cilj je tudi letos enak lanskemu 70 knjig v 2022 prebrati, ampak lani sem na seznam TBR, a ne, nekako to be read oziroma bralni seznam, dala 35 knjig. Na Instagramu sem vas vprašala, koliko teh knjig mislite, da sem prebrala, in velika večina vas je rekla več kot pol, ampak vas moram razočarati, da sem prebrala v bistvu, mislim, da samo 9 knjig od teh 35. In če bi vi videli, pač katere knjige sem prebrala, bi tudi razumeli, kje sem naredila napako. Lani sem namreč načrtovala ogromen knjig, za katere mislim, da jih moram prebrati. Da jih moram, da to je treba, se spodob. Razni klasiki, razne knjige, ki so jih že vsi prebrali, sam jaz ne, tudi če me ne zanimajo neki baša, ne, samo zato, ker mislim, da jih je treba. In zato sem letos obrala čist drugo strategijo in sem uvrstila na seznam knjige, ki jih dejansko želim prebrati. Zdaj velikih je, več kot lani, ampak imam občutek, da bo rezultat boljši, ker to so knjige, ki nimam nobenega pritiska, da bi jih morala prebrati, ampak si jih želim prebrati. Pa boste kmalu videli, o čem je fora. Zdaj letos nisem tako hudo ločevala, no, mečkan na približen sem dala po kategorijah. Pa če kar začnemo splošno, pač romani, literaturo, Dora in Minotaur, Slavenka Drakulič, o Picasso, njegovi neki ljubici, muziku, karkoli, ne bom preveč tukaj v vsebini govorila, gremo samo skozi. Potem Dnevnik mladega naravoslovca, mislim, da on ima neke posebne potrebe, ali neka avtista, neki tacga, no, tole. Brez nje, thriller od Lise Jewell. Pol Nalin svet, Dean Nicholson, o potovanju po svetu s tole mačko Nalo, ki jo je našel po poti. Dexterjeve mračne sanje, Jeff Lindsay, to je v bistvu osnova tale
tale roman za zelo znano in zelo uspešno serijo, TV-serijo. Daniel Cole, Obešenec, drugi del iz serije, katere prvi del je bila Ljudka iz Cun. Upam, da mi bo sploh šlo, ker sem že par let nazaj brala Ljudko iz Cun, da sem sploh še spomnila. Potem Anita Neir, Ženski kupe, v tej knjigi sem že ogromen dobrega slišala. Še en psihološki triler, Megan Miranda, Izginuli dekleti. Søren Sveistrup, boh pomagaj tole prebrati, Kostanjev mož, tudi Netflixova serija nova, tudi psihološki triler. Potem Jap Roben, Bratov kožuh, tudi tematika posebnih potreb. Tega se jaz drugač mačkan izogibam, se o tem sem že veliko govorila, zato ker pač nekako delaš s tem, je pol včasih malo težko pogledati skozi druge oči, no, ker veš realno situacijo, v knjigah je pa dostkrat malo tako zelo romanticiziran, ampak bomo videli, kako bo tukaj, taj bo je zelo dobra. Potem Max, tudi že neskončno dolg na mojemu seznamu bralnama, ne. Nova knjiga od Paula Giordana, Raztrgajmo nebo, sem jo brala, mislim, kupila takoj, ko je ven prišla, pa še nisem prišla do bra. O, do branja, lejte, našla sem en moj zelo ljub knjižno kazalo. No, kaj vse najdem med snemanjem. Potem Morilski gen, William Landay, tudi psihološki triler nekako. Končno Donna Tartt, Skrivna zgodovina, mal sem začela, evo, tokle sem prebrala, ampak to je bil pa že obdobje konc poletja lani, ko ni bilo več nobene energije, za tole pa rabiš energijo, no. Molitve za ugrabljene, Jennifer Clement, ogromen dobrega slišala, morala bi jo že prebrati za nek projekt, ampak ni šlo. Potem seveda Kirka, vsi so jo prebrali, sam jaz še ne, očitno, Madeline Miller. In Dobri možje, Arnon Grunberg, prvi moj moderni klasiki, razen seveda Skrivna zgodovina, pa da vidimo, kako mi bo všeč. Evo, sem morala vmes mačkan na pauzo dati snemanje, ker je baterija utripala. V glavnem gremo naprej, pogledali smo se prav Leposlovje. Zdaj tukaj imam par knjig, za katere je zelo malo verjetno, da jih bom dejansko prebrala, ker spadajo že bolj v to kategorijo klasikov, pa teh malo bolj zateženih v narekovajih, no, ne me zdaj za besedo držati knjig, ki bi jih res rada prebrala, ampak pol na koncu mi jih nikoli ne da. Prva v teh je Jose Saramago, Esej o slepoti, že tretje leto se mi zdi na mojem bralnem seznamu, mogoče letos vendarle pride na vrsto, ne. Potem 1984 od Orwella, to se mi zdi sploh v tej situaciji, zdaj bi bilo že kar nujno prebrati, ne. Sem mačkan začela, se boste videli, veliko knjig je takole par strani prebranih, pa pol opuščenih, a ne, ker jaz imam pravilo precep, da če mi v tistem trenutku knjiga ne paše, se z njo ne silim. Zakaj? Ker nobenemu ne naredim s tem nobene usluge, a ne. Knjigi gotov ne, ker pač jo ne berem pač z veseljem, a ne, ker se silim z njo. Sama se pa tudi ne, ker se nimam dobro. Tako da jaz berem takrat, ko mi paše brat, tist, kar mi paše brat. In to je najboljši recept za to, da so ti zadeve všeč, no. Potem 100 let samote, Gabriel Garcia Marquez, tudi me mika, je pa kar zajetna knjiga, pa kot sem slišala, moraš kar slediti, no, ker so zelo podobna imena, pa tako da bom videla. In pa Metul, Henri Carrier, tudi je že skor klasika, to mi jo je Matej že ne vem kolikrat pač priporočil, tako da zdaj moram res to prebrati, no. Potem imam tukaj le en kupček fantazijskih romanov. Tukaj sta tudi dva, ki si upam trditi, da ne bosta prebrana do konca leta, ampak upanje umre zadnje, ne. In sicer Tolkien, ne, zdaj sem se naučila, baje, da se mu reče Tolkien. Mi vedno govorimo Tolkien, a ne, mislim, pišiš to, govoriš pa to, a ne. Ampak baje, da je Tolkien, v glavnem prvi del Gospodarja prstanov, Bratovščina prstana, res bi morala prebrati, no, to serijo, ampak bomo videli, no. In enako George R. R. Martin, Igra prestolov, se pravi prvi
del pesmi Ledu in ognja, sam ta reč ima več kot 800 strani, pa na to klemičke napiše, a ne, pač mene to mine, preden začnem, bomo videli, no, pustimo se presenetiti. Tole bom skor zihar prebrala, Hollow City, drugi del iz serije Tales of the Peculiar oziroma Mrs. Pellegrin's Peculiar Children. Prvi del sem že prebrala, ful mi je všeč ta format, ker so v bistvu noter slike, taka malo srhljiva je pa tako, no. Sem bila pa malo jezna, ker jaz sem prebrala prvi del, ki ima naslov Mrs. Peregrine's Home for Peculiar Children. In pol je prišel istoimenski film ven in jaz ta film grem seveda gledat, ne, ker sem knjigo prebrala in ugotovim, da so vse tri prve knjige v enemu filmu in jaz tako je hvala lepa, no. Tako da v bistvu smo že izvedeli, kaj se zgodi, ampak okej, bom vse en prebrala, ker mi je bil zelo všeč način pisanja. Potem Cinder, to je prvi del The Lunar Chronicles, Blebetanja, mislim, da mi je priporočila tole. Bomo videli, no, te angleške, fantazijske, toliko so mi všeč, kupam jih zmer, premislim je všeč, pa nikoli se jo ne lotam, ne vem zakaj. In The Deceivers, to bom pa sigurno prebrala, je pa v bistvu druga od Greystone Secrets, tist, ki sem že prej omenjala, a ne, od tistih treh otrok, drugi del, tako da ta sigurno pride na vrsto, pa seveda pol bi jaz tudi še vedno rada prebrala naprej Štoparski vodnik po galaksiji, pa tako, no. Ampak se pravim, to bomo videli, pa kakšne Hunger Games, pa Seed, mislim tega Ilonika naša domača, a ne, tega je res ogromen, no, kar bi jaz še rada prebrala. Pa kar se fantazije tiče, seveda Harry Potter in svetinje smrti, tukaj sem že kar nek na 160 strani, tako da to bom v januarju sigurno zaključila in prvič v življenju prebrala celo serijo, no, tako da mogoče kar malo odlašam, zato da ne bo konc, ampak pač enkrat mora biti, a ne. No in zdaj imam tukaj le še en kupček tako mladinskih, pa risoromanov in mogoče najprej pokažem, tole imam namen prebrati Fake, drugi del od Loserke, ki sem jo že prej pokazala. Tukaj se pogovarjajo predvsem o fake news, a ne, o tem, kako po internetu se širijo stvari, ki niso res, tudi zelo primerno za ta čas. Potem od Maše Ugrizek lisičja luna, lejte to knjigo, koliko je čudovita. To je v prizaložbi Miši šlo, že ilustracije, lejte to, tale lisička je meni top, to bi jaz imela na steni na plakatu. To je, ni lih slikanca, no, zelo velike teksta, tako da ta me res zanima, no. Potem pa, kar se tiče risoromanov, Neustrašne 1 in 2, to je od Penelope Bagiu, ista, ki je v bistvu te čarovnice, a ne, narisala, napisala, je kar zelo tak, no, ghost strip, tako veliko piše, tako ne bo toliko hiter prebran, no. Ne bo to tisto, da malo preletiš, pa je takoj mimo, tako kot ljudje mislijo, da se stripi berejo, a ne. In še en strip, ki ga imam na seznamu, Očetnjava od Nine Bunjevac, govori v bistvu o njenem očetu, mislim, da je on nekje ali v Jugoslaviji, ja, v Jugoslaviji nekaj zagrešil, nek vojni zločin, vidite, kako ona zelo realno riše, ne. In je pol bil izgnan, ali so ušli v Kanado, ali kakorkoli, no, tako da je taka, tak, no, zelo zanimiv. Ja, evo, izgnanstvo. Zelo zanimiv strip po moje, no. Ampak naporano, ne, to so težke teme. Pol imam tukaj le še en kupček stvarne literature. Genialne ženske, to je tale slavna naslovnica, ki bode v oči, ampak jaz mislim, da veliko je teh raznih romanov zdaj, ali pa zbirk, ali pa knjig, kakorkoli, o ženskah, a ne, o izjemnih ženskah, kar je fino, ampak tale se mi zdi malo drugačna knjiga, tako da me zanima, je pa spet vprašanje, če bo imela energijo se toliko investirati v nekaj, da bo šla to brati, ker naprimer, evo, Dragan Petrovec, Stopinja upora, to bom gotov končala, ne, sem prebrala, mislim, da 3-4 te eseje, do tukaj sem prišla, ampak recimo, to je isto stvar, ki se moraš čist noter investirati, ful razmisliti o tem, in tole recimo, ko so eseji, a ne, ti počas bereš, enega prebereš, jaz to zdaj lahko pustim za 3 tedne, pa pol spet enega, a ne. Ampak, če pa tako knjiga strnjena, pa težko, no, tako da bomo videli, Stopinje upora bom gotov prebrala.
Potem Erika Johnson Debeljak, Devica, kraljica, vdova, prasica, sem tudi začela brati, tudi težka tema, moraš biti prav razpoložena, ne. Spet na seznamu Popolna omama, druge v tretjem rajhu, spet na seznamu Harari, Sapiens, spet na seznamu Lege življenja, to so knjige, ki jih skozi dajem na vse sezname, ampak nikoli jih ne vzamem v roke, ne vem kaj fora. Pa res jih hočem prebrati, no, tako da ali pride vedno nekaj drugega na vrsto, ne vem. Potem Caitlin Doughty, ista, ki je napisala Will my cat eat my eyeballs, From here to eternity, v bistvu običaji po svetu, glede smrti pa umiranja, to mora biti zelo zanimiv. Zdaj pa najbolj tak razveseljujoč kupček je pa tale s slovenskimi avtorji, ki bi jih rada prebrala, gotov jih bo še več, tudi na policah jih je še več, ki jih imam na meni prebrati, ampak izpostavila bom pa te. Najprej Tomo Podstenšek, Zgodbe za lažji konec sveta, zbirka kratkih zgodb. Potem Tone Partlič, Ljudje iz otoka, to kot jaz razumem so tudi nekak zgodbe, sicer mislim, da ne vem, a je v obliki romana ali so posamezne zgodbe, novele, ja, novele. V bistvu o enem dalmatinskem ali istrskem otoku, kamor Partlič že praktično vse življenje hodi in o teh ljudeh, ki tam živijo. A ne, tako, jaz sem poslušala en podcast z avtorjem posnet, ki je govoril o tej knjigi in mi je res čist prodal, no. Po mojem mora biti dosti zabavna. Potem Vojnovičeva figa, seveda, to je bila maturitetno branje, a ne. Komaj sem jo dobila, sem res vesela, da sem jo sploh lahko, ne. Knjižničar na begu, Majda Rupnik, novejša zadeva, zelo zabavna premisa, Gret in greh, joj, mislim, začela sem, ampak je spet bila ena od unih knjig, evo, da tukaj prišla, ki res rabiš več se investirati v to, tako da upam, da ko bo energija, a ne, res dokončam. Pol Kresnik letošnji, a ne, Agni, Borut Kraševec, to bom gotovo prebrala, dosti kratka tudi. Še en kriminalni roman domač, Mirt Komel, Med Sočje, me res zanima, kakšen je, pol, če mi bo všeč, seveda bo tudi detektiv Dante, a ne, prišel na vrsto in pa še en Vojnovič, Jugoslavija, moja dežela. Pač Vojnovič mi je res všeč, ampak sem na žalost brala čisto samo te pač Čefurji, Raus pa od Đorđiča, tako da me zanima, kakšen je še v drugih zgodbah. In upam, da letos izvema, ne. Zdaj, koliko točen je teh knjig, zdajle ne vem, bom itak dala to pol na story in vse. Ne bom se sekirala, če ne bojo, sigurno ne bojo vse te prišle na vrsto, zato ker to jih je skoraj 50, se mi zdi. Potem 12 so mi jih še predlagali v enem projektu, 12 prijateljev predlaga 12 knjig, ki jih moš pol v 12 mesecih prebrati, pa teh tistih 12 ni tukaj, ne. Pol seveda imam še tudi na bingo seznamu knjige, ki jih ni tukaj, in pol smo pa že na številki 70, ne, če bi to seštel, tako da ne, zagotovo ne bo pač vse, ne bom mogla vseh teh prebrati. Problem je vedno, ker izhaja nove in nove knjige, pol tudi recimo dobiš recenzijski izvod, pa imaš občutek, da moraš tisto prej prebrati, a ne, da narediš nekaj, da daš nekaj od sebe. Tako da pol te z domačih polic velikrat malo čakajo, čeprav tudi veliko teh, no, so bili recenzijski izvodi. Pol, vse sem povedala, najbrž, a ne, da pri Vige Vage knjige bom tudi letos, pač bom letos v tem programu 22 neustrašnih, ali kako že, v glavnem, kakorkoli 22, ne vem kakšnih, no, v glavnem, ko bom dobila vse stripe oziroma kupila vse stripe, ki bojo šli, tako da tiste bom gotovo tudi prebrala. Čeprav vseh ne bom štela, no, v ta moj seznam, ker bojo nekaj tudi otroški. Tako da ja, bomo videli, no, koliko bom prebrala, sem pa je veliko bolj zadovoljna z letošnjim seznamom, zaradi tega, ker imam manj pritiska z nekih težkih knjig, nekih zahtevnih brana, ne, to je res, to so vse knjige, ki jih res hočem prebrati, tako da upam, da jih bom, no, čim več. Drugače sem vam dala tudi možnost za kakšna vprašanja postaviti. Bila so zelo tako, no, takšna, ki sem že zdaj odgovorila, najljubša knjiga, najmanj ljuba knjiga, knjiga, ki te je najbolj presenetila, to sem zdaj že vse v bistvu povedala. Bilo je tudi vprašanje, kdaj pride nov podcast o Potterju, ker vemo, da zdaj je šel podcast v drugo smer, ne.
pride, ko preberem, ne, pač Matej je že zdavni prebral, jaz pa te svetinje smrti kar malo oblečem, no. Tako da, ko jaz preberem, pol posnameva. Bil je pa en zelo zanimiv vprašanje, ki mi ga je Alenka zastavila, in sicer, kaj me najbolj veseli, a me najbolj veseli blog, Instagram ali podcast. Zdaj lahko povem, da najmanj, a ne, me veseli blog. Zakaj? Zato, ker je najmanj prometa gor, mislim, vse pol, ko gledaš na koncu leta, mislim, da je bilo, ne vem, 10 tisoč, 15, ne vem koliko, več kot 10 tisoč ogledov strani, ampak tako sprot imaš vedno občutek, da vse stoji, da noben ne gre gor. Veliko pač ljudi googla, ne, kakšno knjigo, pa pol najde recenzijo, ampak ko objaviš, recimo, ni efekta, zaradi tega, ker smo ljudje zdaj se res preselili ali na Instagram, na Facebook, nekam, kjer lahko takoj feedback daš, a ne. In tudi ljudje, recimo, nimajo več radi nekih dolgih zapisov, rajši imajo neke zgoščene informacije, ki se hitreje da dobiti in pač, a ne, to dobiš ti na Instagramu. Je pa tudi res, to moram tudi povedati, da sem v tem letu začela res tako daljše opise knjig daja tudi na Instagram, tako da v bistvu to, kar prebereš na Instagramu, je pol na blogu, a ne, sam mečkan še dodan mogoče. In ja, verjamem, da marsikomu se ne zdi sploh smiselno iti več tja pogledati, tako da z blog je tako. Pač, a ne, spletna stran mora biti, še vedno vse delam gor, vse dajam gor, ampak s tem, to mi je bolj tako nuja. Medtem, ko z Instagramom pa s telim podcastom, imam pa v bistvu zelo enako veselje, no. Mogoče z Instagramom bolj v tej smeri, ker je takojšen feedback, a ne, ker se lahko z vami pogovarjam, ker ne vem, komentirate, sprašujete stvari. Instagram, ne, Instagram, podcast mi je pa všeč zaradi tega, ker govorim o stvarih, ki me res zanimajo, ker mogoče na Instagramu nimam priložnosti, ker so zadeve ratale tako stroge, a ne, s temi temami pa s tem. Tako da, te dve stvari sta mi res tako, mogoče Instagram mečkam ljubši kot podcast, zaradi tega feedbacka, no. Če bi recimo vse to zaprli, to bi jaz pogrešala feedback, pa to skupnost, ki se je res sestavila, res neverjetna skupnost, no. Tako da to bi pogrešala, to priznam. To je to zdaj, jaz imam zdaj tukaj ogromen kup. Včeraj sem vse police knjižne pospravila, ne, in zdaj sem zvlekla ven, ne vem, skoraj 100 knjig za to, da vam jih pokažem. Tako da zdaj bom imela lepo delo s tem, a ne, da jaz to vse pospravim. Danes je Silvestrovo drugače, ne, sicer jaz nimam nekih hudih planov, se kdo pa jih letos najbrž ima, no. Ampak jaz upam, no, da se boste imeli lepo, tudi celo leto, da se boste imeli lepo, da boste zdravi, a ne, pa varni, bolj tako v smislu, da se ne boste počutili ogrožene na noben način, no. Saj vemo, kaj mislimo, da bo za vse ljudi prijetno živeti, no. V upanju spet na eno boljše leto, no. Se zdaj od vas poslavljam, fajn bote res, hvala vam za vse, kar pač na vseh teh kanalih, kjer se mi srečujemo, delate pa se odzivate, tako da lepo se imejte pa se kaj gledamo še v naslednjem letu, a ne? Čau, čau!